Kako vnesemo nov izdelek v spletno trgovino? Začnemo v nadzorni plošči WordPress, do katere smo se naučili dostopati v enem od prejšnjih posnetkov video navodil za uporabo WordPress spletne strani. V zavihku izdelki kliknemo povezavo Dodaj nov WordPress stran za urejanje novega izdelka, ki jo bomo izpolnili s podatki o našem novem izdelku. Začnemo kar pri vrhu in najprej izpolnimo polje naziv izdelka. Tu pišemo ime, ki ga želimo imeti prikazanega v spletni trgovini. Naslednje polje, ki ga izpolnimo, je opis izdelka. Tu vnesemo vso vsebino, ki jo želimo imeti prikazano v spodnjem delu strani izdelka. To je eno od dveh polj za vnos opisa izdelka. Drugi je kratek opis izdelka, ki je prikazan desno od slike na strani izdelka. Do tega še pridemo v tem posnetku video navodil. Nadaljujemo in izpolnimo polje redna cena, ki ga je potrebno obvezno izpolniti, in na to polje akcijska cena, ki pa ni obvezno polje. Prestavimo se na zavihek zaloga in izpolnimo polje šifra, v katerega vnesemo šifro oziroma SKU oziroma ident našega novega izdelka. Nato izberemo stanje zaloge. Sledi kratek opis izdelka. Ta opis se na spletni strani pokaže desno od slike izdelka. Nadaljujemo v desnem stolpcu in vnesemo sliko izdelka. Kliknemo povezavo Določi sliko izdelka. Odpre se vmesnik za vnos slik, če slike še nismo vnesli v spletno trgovino, to storimo s klikom na gumb Izberi datoteke. Če smo sliko predhodno vnesli, jo najdemo s klikom na zavihek Predstavnostna knjižnica. Kliknemo izbrano sliko in nato na modri gumb Določi sliko izdelka. Našemu izdelku smo tako določili sliko. Če imamo več slik, jih dodamo v polje Galerija izdelka s klikom na povezavo Dodaj slike izdelka v galerijo. Sledi določitev kategorije izdelka v polju Kategorije izdelkov. Pokljukamo kategorije, v katere sodi naš novi izdelek. Če kategorije našega izdelka še ni v trgovini, jo dodamo s klikom na povezavo Dodaj novo kategorijo. Če v naši spletni trgovini uporabljamo oznake, jih vnesemo v polje Oznake izdelkov. Tako smo izpolnili vse podatke, ki jih naš novi izdelek potrebuje za objavo. Kliknemo modri gumb Objavi. Naš novi izdelek je tako objavljen. To je bil pregled vnosa osnovnih podatkov, potrebnih za objavo novega izdelka. Trgovine lahko vsebujejo več polj s podatki izdelka. Tu smo pregledali najbolj osnovne. O vnosu naprednejših podatkov izdelkov pa v enem od prihodnjih video navodil.